Posnetek ali katerikoli njegov del ne predstavlja naložbenih priporočil, naložbenega svetovanja ali nagovarjanja k investiranju. Vsebina je izobraževalna, osebe na posnetku pa svojo udeležbo ne priporočajo nobenega specifičnega produkta, storitve ali ponudnika. Vzajemni skladi. Sprašujemo se, a je zadeva primerna za nas? Vzbuja nam dvom, morda celo strah, a ga sploh razumemo. Špela, vi ste strokovnjakinja za vzajemne sklade, dajte nam povedati, kaj vzajemni sklad sploh je. Vzajemni sklad je združeno premoženje večjega števila vlagateljev, ki se naprej nalaga v različne vrednostne papirje. Gre za obliko varčevanja, za katero se odloča čedalje več Slovencev. In danes imamo v vzajemnih skladih Slovenci naloženih nekje dobre 4 milijarde evrov naših prihrankov. Poznamo pa več različnih vrst vzajemnih skladov, naprimer delniške, obvezniške, uravnotežene, mešane vzajemne sklade in druge. Mešano na žaru, torej imamo tudi na meniju. Zdaj, kakšna pa je razlika, če z denarjem plešemo po borznem parketu in vlagamo v sklad, ali pa ga imamo doma na toplem, v nogavicah oziroma pod polštrom, kjer je denar konec koncev vedno na razpolago. Kar pa tudi ni tako slabo, ne? Ja, jaz bi rekla, da že to, da varčujemo, je super. Je pa ta denar, ki je pod polštrom, neobrestovan, izpostavljen vplivu inflacije, tudi konec koncev, tveganju tega, da nam ga nekdo ukrade. S tem, ko se pa odločimo za varčevanje v vzajemnih skladih, mi zavestno sprejmemo odločitev, da bodo naši prihranki začeli delati za nas. Še posebej je ta oblika varčevanja primerna za doseganje naših dolgoročnih ciljev, tistih, ki so od danes oddaljeni, 7 let, 10 let in več. To bi lahko bili varčevanje za čas, po koncu naše upokojitve, ali pa, varčevanje za naše otroke, za njihove potrebe po študiju v tujini, za nakup nepremičnine čez nekaj let in podobno. Nenazadnje je tako, da s to obliko varčevanja svoje prihranke prepustimo v roke izkušeni ekipi upraviteljev premoženja in pa finančnim analitikom. Kaj sva pri analitikih, ne? A imam pri vzajemnih skladih kakšno izbiro, kam vlagati svoj denar, ne? Zdaj, recimo, ko greš k arhitektu, ne, mu poveš, kakšen je tvoj okus, kaj se te dopade, on te posluša, upošteva to tvoje mnenje, a pri vzajemnih skladih svetovalci upoštevajo moj okus? Prav gotovo. Tako kot arhitekt upošteva, vaše želje, ko načrtuje in pa projektira vašo nepremičnino, je naložbeni svetovalec tisti, ki na podlagi vaših želja, predvsem pa finančnih zmožnostih, predstavi možnosti, kako učinkoviteje ravnati z vašimi prihranki. Zdaj, na kaj pa moramo biti res pozorni pri vlaganju? Kje so tiste največje pasti borznega trapeza, ne? Da na koncu, po določenem obdobju, ne rečemo au, ko dobimo denar ven, ampak rečemo tadam in dobimo aplavz in smo zadovoljni, veseli, ponosni. Jaz bi rekla, da je ključno, da mi razumemo, za kakšen produkt v resnici gre. Mi moramo razumeti njegovo dolgoročnost. Se pravi, da je doba varčevanja vsaj 5 let, če ne daljša. Čeprav lahko seveda sredstva izplačamo že prej. Ampak poleg te dolgoročnosti bi izpostavila nihajnost, sploh kratkoročno, da se zavedamo, da lahko sredstva zanihajo navzdol, da lahko realiziramo negativno donosnost. In to je v resnici sestavni del tega produkta. Poleg dolgoročnosti in nihajnosti pa tudi pomen tega, da naši prihranki morajo biti dobro razpršeni. Kako je pa stroški pri vlaganju v sklade? Veliko se govori o teh vstopnih stroških in včasih zdi, da so vstopni stroški kot neka vstopnina v ekskluzivni klub, ne, kjer veliko plačaš, da lahko noter prideš, potem moraš pa še več plačati, da kaj dobrega poješ, da kaj dobrega popiješ, pa še provizijo fašeš, pa moraš plačati pogring, pa napitnino na takarju, pa moraš na musko plačati, ki ti v živo igrajo. Tako da na koncu ti ostane bistveno manj, kakor si pričakoval. Absolutno se moraš kot vlagatelj informirati o stroških, ne glede na to, za katero obliko varčevanja se odločiš. In če varčuješ v vzajemnih skladih, dobro veš, da te bodo bremenili vstopni stroški, pa morebitni izstopni stroški, tudi upravljalska provizija, ki ste jo omenili, in je za enega dolgoročnega vlagatelja najpomembnejši strošek, ker ga bo bremenila tekom njegovega celotnega obdobja varčevanja. Je pa tako, da je vlagatelj s temi stroški zelo dobro seznanjen, informiran o njih že preden sprejme svojo odločitev, tako da mogoče čisto te analogije s tem vašim simpatičnim klubom presenečen ne gre vleči. Bi pa zaključila z nečim drugim. Poslanstvo upravitelja premoženja je ne zgolj to, da on s svojim dobrim upravljanjem pokrije te stroške, ampak da ustvari še neko presežno donosnost, s katero smo potem ob koncu varčevanja lahko vsi zadovoljni. Se pravi, da mu ne daš na koncu provizijo, ampak mu daš napitnino, ker si tako zadovoljen z njim, ne? Špela, najlepša hvala za vsa ta pojasnila. Moram reči, da sem zelo, zelo vesel, ker nisem tik pred penzijo, kar pomeni, da imam še čas vlagati svoj denar oziroma ga zapraviti. Saj veste, kako pravijo. Denar je tako kot zrak, da ga človek pogreša, ugotovi šele takrat, ko ga ima premalo. Pa kaj pred blagajno. Hvala lepa. Hvala vam.